poročam o aktualnih razmerah z nalogo ozaveščati v skladu z sporočili Zemlje. Sem Robi Lavin, moje ugotovitve izhajajo iz geomatskega spremljanja biopolja Zemlje in delovnih izkušenj pomoči ljudem in iz projektov. Holistična pomoč je značilna po celostnem pristopu, tako pri obravnavi bolezni kot zdravljenja. Nadaljujem delo razkrivanja ozadja iz leta 2020, tudi v tem letu 2021, v ritmu, ki ga določa naloga pri prepoznavanju energijskih značilnosti v več slojih okolja in v nas samih. Tudi februar 2021 nosi v sebi velik naboj naveličenosti te izolacije in napačna pričakovanja, da bo vsega kmalu konec. Ne bo. Bistveno je sidranje na novi val preobrazbe, paziti na pasti dekadence, resetirati preživeta prepričanja in razvijati nove temelje in dejavnosti. Pomagati si v osveščanju in odpirati svojo vlogo v delu v mreženja. Vabilo imamo od življenja zaživeti na novo. To je moje vodilo pri novem ciklu podajanja smernic za spremembe. Živimo v času preizkušenj. Nastala kriza je kompleksen proces, katerega velja pogledati z odprtimi očmi, sprejemanjem realnosti taka kot je in duhovnim razumevanjem vzrokov in posledic. Najslabša opcija je gledanje na nastale razmere črno-belo. To ne pomaga. Privede do nerešljivih sklepov. Pasti napačne reakcije so številne. So značilne preizkušnje aktualne prelomnice, ki lomi staro paradigmo dualizma. Ta je zaznamovala obdobje dobe rib. Za konflikti med dvema poloma, nasprotovanje med različnostmi ekstremi in povzročanjem polarizacije dobro in slabo. Ta notranji konflikt je potrebno pozdraviti v sebi. Je predpogoj za pot preobrazbe današnjega časa. Značilna v sintezi in združevanju svetlobe in sence. Z holističnim pristopom svetovanja pomagam pri osveščanju, kakšni so dejanski vzroki za nastale težave, kje so vidne posledice v energijskem polju posameznika in prostora in kako zaobjeti proces, da bo učinkovit do aktualne dinamike preobrazbe, ki nas prežema vse naokrog. Bistvena je pravočasnost pri soočanju in aktivnem spreminjanju. Ključ pri prevzemanju vodenja spremembe je razumevanje večplastnosti procesa. Kakšno ima strukturo? Soodvisnost med notranjim in zunanjim. Kje so vzvodi za aktiviranje zdravljenja in krepitve odpornosti do zunanjih motenj? Vse to so nujna vprašanja, na katera velja odgovoriti z ustrezno prakso preobrazbe. Potrebna so znanja in poglobljene analize lastne situacije in aktualnih razmer skupaj. To nam daje moč za pomoč sebi in svetu. Učiti se veščino spremembe je vodilo za tiste, ki hočejo prevzeti odgovornost zase in za okolje. Nič ne pomaga zanašanje na obstoječe. Seveda štejejo izkušnje, ki dajo zrelost. Toda sedanji čas rabi uvajanje nove radovednosti in ustvarjanje vizije v preobrazbi za Zemljo. Ne si zatiskati oči. Treniraj to dramo in njeno senco. Umakni se nazaj, da si v distanci. Hkrati pa ne bežati stran iz realnosti. Poglej v bolečino, katere del smo vsi. To je trening urjenja duha. Pomaga prepoznavati iluzije in odkrivati pot naprej. V prostoru so značilne protisile. Imajo naboj negacije razvoja. Nasprotujejo spremembam. Hranimo jih z strahom in lastno inercijo. So del kolektivne sence. Odtrgati se od protisil je veščina. Večkrat je potrebno poseči po globlih postopkih preobrazbe, da resnično premagaš pritiske negativnosti.
Ti so značilni po duhovni zrelosti soočanja s svojo in kolektivno senco. Izstopiti iz pijane zavesti aktualne apatije je vsekakor vodilo. To se doseže skupaj z vstopanjem v spremembo, z novim tokom delovanja. Zemlja podpira pot sprememb v zaokroženju z procesi transformacije enako pri sebi kot skupaj. Tematika strahu je v teh časih tako obsežna, da potrebuje pri marsikom strokovno obravnavo. Potem se lahko uspešno pogleda v podzavest in odpre skrite kotičke osebne zgodbe, ki je na pritisku za zunanjo. Terapija samega sebe se izvaja s prevzemanjem odgovornosti pri osveščanju in sprejemanju ogledala za prepoznati svojo nalogo. Ključno je potem pravočasno na nalogi izvajati nov pristop. Vprašanje tega časa je, kako si enak s splošnim stanjem aktualnih razmer. Se istovetiš z negativno sliko sveta ali ne? Kaj narediš, da se istovetiš z spremembo? Ko prizemliš odgovore na tako vprašanja, pomagaš tudi drugim. Iskanje novih poti je ključno. Veliko vstopanja na novo je povezanega z odpuščanjem in opuščanjem starega. Soodvisnosti med zapuščanjem preživetega in kreiranjem vizije so neposredne. Za tak korak je potreben pogum in glas srca. Pot učenja novih veščin in dela na sebi je danes nujna. Najti pravo smer in pravi pristop je bistveno. Enako važno je odpravljanje motečih faktorjev. Merilo uspeha pri spremembah je tudi, kako sledimo ciklusom znova in znova. Možnosti za uspešno izvajanje sprememb so na voljo. Znanjem, vajami in osveščanjem sebe v ogledalu iz aktualnih razmer. Potrebno se učiti nove šole življenja. Mati Zemlja nam daje napotke in navodila. Geomantijska šola izhaja iz te vrste usmeritve. Aktualni holistični programi, ki jih izvajam posebej za reševanje izzivov v današnjih razmerah, se posvečajo razkrivanju novih potencialov za spremembe. Blokada, ki je nastala, povzroča malodušje in vrljivo stanje nerešljivosti. To je sicer tipična karakteristika vsake krize, ki ima tudi svoje posledice in negativne učinke, vkolikor se zapade v lastni negativizem. Specifika v tem času, ki je pod pečatom korona, kode kontrole, je, da navzven deluje racionalno nerešljivo marsikatero področje življenja. Prav to je izziv sedanjega časa, poiskati notranje vire rešitev, to je duhovno znanje in veščina. Obdobje, ki nas čaka v tem letu 2021, je nadaljevanje večplastnega procesa, ki se je začel že veliko prej, preden se je pokazala navzven korona. Ni za biti naiven glede razsežnosti planetarne preobrazbe. Še posebej, če se zapada v ozko črno-belo interpretacijo medijskih poročanj. Še vedno je življenje barvno. Več kot očitno pa današnji čas in prostor nosi sivino velikega opozorila, da se vendar spremenimo. V tej temni blokadi je tudi svetla priložnost za življenjski preobrat k novemu načinu življenja v stiku za zemljo. Vabilo imamo k izvajanju aktivnega samozdravljenja in razvijanja novih temeljev bivanja. Čaka nas obsežen proces preobrazbe, s tem tokom se velja čim bolj privaditi in prizemljevati, da življenje zaživi docela na nov način.